sprejeti policiste danes v Litiji? Gre za gesto podpore, da podpremo se njihove aktivnosti za delo, ki so ga opravili. Gre za delo, ki je bilo resnično nehvaležno, kakorkoli. In zopet, vedno v podobnih primerih je policija tista nekaj. Na koncu koncev vedno pride v situacijo, ko postane kot boksarska vreča. Naši fantje, naši policisti so svoje delo opravili korektno. Poskušali so biti, se pravi, tudi takšni, da so z najmilejšimi prisilnimi sredstvi poskušali zadevo nekako sanirati. Dejstvo je pa, da policija pač mora izvajati se naloge, ki jih določa zakon. In neka podpora, gesta solidarnosti, strani vodstva, se pravi osebno z mene, se mi zdi, da na takšnih primerih nujno treba. Zdaj protestniki 15 upravijo, da so policisti reagirali preveč nasilno, to drži, bi lahko brali kakšno drugo pot? Poglejte, glede na dane okoličine in tudi glede na posnetke in na vse ostalo, lahko zgotovo se utrdim, da v takem primeru oziroma konkretnem primeru je naša policija oziroma so naši policisti resnično uporabili najmilejša prisilna sredstva, ki jih lahko v takšnih in podobnih primerih uporabljajo. In kaj so enega spustili šele danes iz bolnišnice? Poglejte, vse, kar je bilo vezano na izvajanje policijskih pooblastil in vse ostalo je bilo vezano izključno samo na tisto, da so naši policisti res poskušali spoštovati dostojanstvo in človekove pravice. A boste mogoče kaj kaznovali oziroma trohu, ki je Težko komentiram za te postopke, to so pač postopki, ki bodo vodili pristojne policijske enote. Gospod Goršek, ali bodo tisti policisti glede na opravljeno delo tudi kaj finančno podprti konec meseca ali pa v začetku prihodnega? Ja, bil bi zelo vesel, da bi lahko dal vam pritrdilni odgovor, da na žalost razen tega najinega obiska z ministrom oziroma bom rekel teh besed, nekako podpore, potem tudi ostane. Dejstvo je, da nimamo možnosti se pravi tudi kakorkoli lahko finančno motivirati. Verjemite mi pa, da policistom in vsem tistim, ki so sodelovali pri teh, nehvaležnih nalogah, ki jih policija mora izvajati, je takšna beseda policistom zelo veliko v tisto moralno podporo. Hvala.